Lep pozdravček, dobrodošli na novem tednu. Zanj sem kupila tole, kar sem te spraševala nekaj časa nazaj. Malo odrezana glava. Od Swai in La Popsi tale balzam in sem vzela. In pa še tole nove šminkico od Alverdeja in pa tole blush, rdečilo. Senčila pa nisem našla. Hotela sem samo enega in ne celo paletko. To barvo, ki sem jaz hotela, pa tako marelično, ni bilo in pač ni je bilo. Pa tako kot ena, tako da ne vem, moja kar kombinirala s tem. Ne, in bom jutri malo testirala, pa bomo videli. Zato bom pa posnela tudi pokončen video. Nisem že dolgo, ampak kako bom. Bom pa še malo brala, ker brala nekaj knjigo, da prebrala do konca. Pa petek standard jest, pa gledati YouTube. Da sem tole testirala, sem že imela prej v spodaj labelo svojo in ni bilo dobro. Ful je bilo preveč, tako ne znam pisati, ni bilo všeč in sem dala dol, pa sem še enkrat namazala, ni boljš. Tako prvi tis, čisto prvi tis mi ni bil všeč, ampak mislim, da je zdaj kul. Nisem navajena takih balzamov, ne, se vem pa, grem to kupiti, ampak vseeno. Bomo videli, ko se bo kaj obnesel. Zdaj bi rada še tole probala. No, in zdaj sem si še namazala tole od Alverdeja. Rosy Nude, 03. Pa je ful preveč nežna. Se ful lepa, a ni? Ampak sem mislila, da bo malo temnejši odtenek. Ampak se opaza, no? Zdaj ne vidim tu zaradi svetlobe. Pa že. Prebrala sem knjigo Marjan Rupert, Nič več te ni, zgodba o igralki in pesnici Mili Kačič. Sej, marsikdo že pozna med vami. Ful, res čudovita biografija. Ja, imela je zelo, kakor je bila uspešna kot igralka in pesnica, tako je imela v zasebnem življenju. Ja, ne vem, nesečno življenje, kakorkoli, no. Ampak ful dobro napisan. Ful se hitro bere, ocenimo 4 zvezdicami. In, od njega moža sem si sposodila. O Jakobu Savinšku nisem kaj veliko vedela. Tudi on je pisal pesmi, kot da sem si sposodila zrane pesmi in bom tole pol brala jutri, no, po moje. Eno njeno knjigo poezij imam tudi doma, tako da sem ful vesela, da imam. Ful priporočam v branje. Standard. Spet sem naredila tole pico iz listnatega testa, sam nimam mezge, sem dala samo sir in origano. In meni je v bistvu takole še boljš. Ful dober. In tale balzam je tako. Ful moraš paziti, da ga ne stisneš preveč, ka pa pride čisto preveč izdelka ven. In sem se tako namazala, pa se ogledala in se pa slučajno vidim, kako razmazala sem se. Dobro, nisem šla ven taka. Nisem čisto toliko zadovoljna. Je fajn na ustnicah, ampak ne vem. Ona šminka mi je definitivno bolj všeč. Pa navadna labela. Volej sva. Of course, da gremo v knjigarno. Dobro jutro. Evo zdaj imam tole šminkico. V bistvu mi je kar všeč. Samo moram tako malo več nanesti, pa je. To je pa pol rdečilo. Da mogoče ga malček preveč dala. Mislim, da je v redu. Pa sem razmišljala, mogoče bi bilo boljše, če bi imela rjav odtenek, ampak ne bom se nič drugega več kupala. To je to. Pa bomo videli. Zdaj senčijo pa še zmeraj uporabljam te stare, ker ta nekako ni dober na očeh. Nekako se ne prime dobro, no, tako da je to, pa res sem zalička. Nič, gremo v službo, nekam je ful je megla, kot da malo rosi, no. Nič, gremo, veselo na delo. Lep pozdravček, spet sva v aleji, greva nekaj jest. Tole je kao pomarančni sok. To je voda s kančkom pomaranče. Ajla, lep pozdravček, z dragim sva opravila, kar sva imela, oziroma on sem še nekaj pravila, jaz pa berem knjigo, ful dobra. Pa še eno sem kupila.
Se pravi, zdaj beremo Margaret Atwood, Dekline zgodba. In sem čisto navdušena, bom govorila, kaj preberem. In potem sem še eno njeno vzela, ker je v bistvu nadaljevanje Dekline zgodbe, ta je Testamenti. Je bila pa 9 € iz 30, tako da say no more. Ja, v Macu, stari, katastrofa. Pa če zgim, rada v Mac, na vsake toka, ne. Dragi je naročil tole jabolčno pito, ker hotel sem nekaj sladkega in sva na tem kiosku naročila, ne. In pol je bilo naročilo in tako midva pač kaj pa pita, ne, pa pač ta gospa zaposlena, ja, tega nimamo več, ne, kako ste pa lahko to dubla. Excuse me? Pesko, ja, jaz sem to počala. Mislim, pa kao, ja, ste bila na kiosku? Pesko, ja. In pol je pač izbral nekaj drugega, ker ima razpizil stari. Jaz sem tako najbolj prijazna do zaposlenih, kamorkoli grem, li zato, ker sama delam v prodaji in kako je to. Ampak če je do nasramen, bom pa 10-krat bila nasramen nazaj. Se nisem bila drugače, sem tako. Razpizi me to. A ja, pomarančen sok, groza, uno sploh ni pomarančen sok, uno je voda s priokusom pomaranče, ne vem, katastrofa stari, 2,10 €, tako da nikoli ne kupiti pomarančnega soka v Macu, ker je bruh. Res. Vse se draži, kvaliteta gre pa dol. Ne vem, ne vem, kam to pele. To je ta ježek iz domače peke. Sem to posnela šort. Se ne bom zdaj posnemala te šorce, ne, kar tak, nisem za to te kratke posnetke. Sem tako mogoče, če bom imela kakšne ideje za posnet, bom posnela mogoče enega na teden. To je pa to. Včeraj sem objavila, kaj sem že, uno swipe, šminko. Tole bom pa naslednji teden šele po moje objavila. Pa kar dober. Dobro jutro, malo sem še zanimena. V glavnem, včeraj sem prebrala knjigo od Margaret Atwood, Dekline zgodba. Jaz sem to knjigo začela brati, če se ne motim, pred enim letom, ko sem bila v Bosni na dopustu. Ali septembra, nisem čez jihama, mislim, da je bilo aprila. In sem jo prebrala mogoče, 120 strani. In ni tako normalno anksioznost, ne, zato ker zgodba je, ne vem, tako utopična, oziroma niti ni, ne. Govori o ženskah, ki so v nekem tako imenovanem rdečem centru, kjer jih uporabljajo izključno in samo za razplojevanje, za rojevanje otrok. In nimajo nobene svobodne nič. No in seveda jaz takih knjig ne moram brati. Takih filmov ne moram gledati. In sem valjda nehala brati in sem jo pustila. Pa skozi jo vidim posod, tudi Dua Lipa jo je imela prav Margaret Atwood na svojem book clubu. In pa sem lovnoma, da je viš kaj, da jo že preberem. In v bistvu sem zdaj toliko not padla, toliko mi je bila dobra. In mi je v bistvu žal za unih, ne vem, 120 koliko strani, ki sem jih nehala brati, ampak nisem hotela od začetka brati, no. Ful dobra knjiga, z razlogom je med klasiki. Ne, se veš, da jaz nisem toliko za klasike, ampak tale si pa zasluži to mesto. Glavno, pa se začne ful dobro razpletati, ker ta naša glavna junakinja se zaplete s tem poveljnikom in zgodba se potem odvija. In na koncu jo odpeljejo, ampak mi ne vemo, kakšna usoda njo doleti. Ali se reši, ali je še slabš. In zato ta knjiga, ki sem jo včeraj vzela, je v bistvu nadaljevanje Dekline zgodbe. In v bistvu komaj čakam, da se to tele lotam. Ne bom je takoj, zato ker imam še milijon drugih knjig, ampak ja, ful mi je bilo dobra. 4 zvezdice, ful priporočam. V bistvu absolutno priporočam. Mogoče za nas ženske to malo težje brati, pa mogoče malo tako. Ne vem, jaz sem nekako, po mojem sem v glavi neko to pregrado naredila, li zato, da sem lahko začela brati, ampak po mojem je bilo to dobro, da sem čakala, da je pač berem, ne. Tako da ja, no, to je to. No, zdaj pa pičim, bolj po službi greva z Dragim nekaj dobrega pojesti. Lep pozdravček, z Dragim sva skup. Zdaj greva pa na pico. Koliko je toplo? 23 stopinj. Jaz pa čisto nepripravljena, spodaj imam v bistvu spodnjo majico. Tako da, ne vem, očitno je poletje tle. Do 25 je cool, kar je več ni cool. Ampak okej. Zdaj se vsaj vem, kako ne se vlečem. Mislim, zdaj je ful fajn, ker sem se hladila. Prej sem pa tako švicala, da sem skoraj zgorela.
odziva se, kužnica je, ampak vse v redu. Čin. Ojla. Hovarju sem kupila tale sladoled Banana Split. Je zanj sorodnica pohvalila, da je podor, da bomo probali. In pa še tale s pistacijo. In imajo tudi kapsule, tako da sem vzela ene za testirati, 2,20 €, pologodna cena, tako da jej. Intenziteta 12/12. Bravo, Hofer, taj bi se tušila. Tukaj dajmo zdaj probati ta Banana Split sladoled. Kar okej, ja. Sladoled z banano, z okusom smetane s čokoladnim prelivom in čokoladnimi koščki. Zdajle pa še na hitrico skočim na izmenjevalnico in potem počivam. Frejsen vikend. Jej! Dragi je zdajle enkrat malo v Bosno, tako da sem sama za vikend in bom počivala, uživala. Pa še kakšen film bomo pogledali. Dragi, šel v Bosno, jaz sem v bistvu se kar pozabila vlogat. Pa še jagode imam tle. A ja, na izmenjevalnici nisem nič vzela, tako da zakon. Nesla sem pa praktično celo vrečko, tako da zakon. V glavnem, prebrala sem tole knjigo od Nejca Krevsa, Rojstvo lepega. On je novinar na RTV Slovenija. Ful so kratke te kolumne. Večina je, ne vem, eno stran ali pa stran pa pol max. Kar me ne ima zmot, zato ker, a veš, nekaj je zanimivega, začne govoriti, pa prekine. Pa novo pa prekine. In to me je malo modno. Kakšne so mi malo bolj všeč, kakšne malo manj. Ocenam jo s 3 zvezdicami. In zdaj grem na naslednjo knjigo, ki so tudi kolumne. Ampak okej, so pa od Žižka, tako da predvidevam, da bo ful zanimiv in smešen. Toliko sem zalimala, stari. Da še malo YouTube gledam. Pa bom šla pa po moje počas spat, bomo videli. Jutr malo sem razmišljala še v Ljubljano, ker rada bi šla v Narodno galerijo na začasno razstavo. Potem v BTC-ju moram pogledati do konca meseca razstavo o škorpionov in pajkov. Ne vem, če šla jutr. Pa sem še do jutra, je ful huda razstava v centru Rog, taka razstava na kita, tako zelo odbitna kit. To mi je dosedilka Polona napisala, nekaj pogleda, se drugače po mojem sploh ne bi vedela. Ampak je samo do jutra, bom videla. Če se mi ne bo dal, ne bom šla v Ljubljano. Ker, okej, te ostale stvari lahko pravim, ko sem pač v LJ, ko delam, tako da bom videla, kako se mi bo dal. Sicer bo v lepo vreme, tako da, ne vem. Ampak na sprehod pa definitivno moram iti, no. To pa definitivno. Pa itak bom še morala v trgovino, no, tako. Toliko sem trujena. Ne vlogam veliko ta teden, tako da tale vlog bo zelo kratek, ampak upam vseeno, da... Če ne dogaja se veliko, pa oziroma tudi nisem toliko motivirana, da snemam. Ne vem, dobro se, če se veliko ne dogaja, to nimaš kaj snemati, no. Kako pa še zmer, da ti je kul. Dobro jutro. Kavo sem spila, zajtrkovala sem, zdaj gremo pa v trgovino. Popasem ga. Ne moreš verjeti, ko sem šla ven, je bilo okej, relativno toplo, ampak je pasalo, da sem imela tole bluzico, pa še zapela sem si jo. Ko sem šla ven iz trgovine, vroče ka poletje. Se veš, jaz vročine ne prenašam. Ampak bom tih, ne bom se pritoževala. Kupila sem magnezij, ful hvala sem. Res za priporočila, za nasvete, tole ne, ko mi trza, sploh ne bi pomislila, da je, ne vem, stres ali pa pomanjkanje magnezija, tako da res ful hvala. In pa tudi potem Neva za predlog,
katerega ne vzamem, zakon. Evo. Pokažem, kaj sem kupila. Milo za roke. Bananos. Koliko je tako razlika v bananah, jaz pa ne vem, no. Jajca. Tole je bilo znižan €1,60, drugače €3,20 in ful diši. Pink Passion. Ful diši. Kot cvetlično, poletno. To je tako, to mi je idealen von. Čevapčiči. Še predtem sem bila v Kiku, ampak bom najprej to pokazala. Frutabelca. Tale cheesecake, ker je bil spet znižen. Sladoled. Sploh nimajo več unga piškotkov. Jaz ne vem, kaj je to, prav un šparov. Krema za roke. Ker tole mi bo že malo zmanjkalo. Kakšen dan, dva, tri. Mozzarella. Še ena frutabela. Maska za obraz. Se vem, da to nič ni, ampak ne vem, tako mi je fajn, da se afnam spa doma. Toast, pirin toast. Mančmenolinjo. To je tu. Potem sem bila še v Kiku. Pa sem šla malo v shopping. Tole, to jaz na vsake to krada zamenjam. Čisto iz higienskih razlogov. Tili prtički so bili znižani 50 centov. Ovčke. Ker zdaj res nimam nič. Nimam ne unga velikega rolo papirja, nič nimam, tako da rabam. Definitivno rabam. Maska za obraz, to je pri meni must. Moram imeti rezervno, absolutno. Tele flajštri v bližji. A je še kaj? Aha, seveda da je. Še en prstanček, srček. Pa pospraviti, pa posesati. Pa še eno rundno perilo pred. Pa bi se seka, pa bom počivala. En film sem včeraj začela, Hail Mary. Čakaj, še nekaj je. Project Hail Mary sem začela včeraj, tako da ja, moram ga dokončati. Dajmo probati tale sladoled s pistacijo. To sem ga včeraj kupila. Pa pospravljam, je nered. Ta mlečni del mi je ful všeč. Nima nekega izrazitega okusa, samo tako malo ono slana pistacija se čuti, tako čist malo. Ja, dejansko sem malo. Lahko bi bila tudi vanilja, pa nema razlike. Drugače mi je tako všeč. Dober sladoled, ampak lahko bi bila tudi vanilja, se pravim, tako vse mi je bilo po moje. Ok. Mi je kar všeč. V bistvu ja, tle ima še koščke pistacije, tako da to da močnik plus. Ni slabo. Tako, srednje dobro. 7 od 10 mogoče. Ja. Čop je gor. Imam jaz čop. Viš se je vroče. Nič. Evo, zdaj si bom dala tole maskico. Evo, probam razgnesti. Vzela sem gozdne sadeže. Ful lepo diši. Drugač imajo v DM-u, no, pa Millerju te neke kao kolagen. Sem za 5 evrov. Jo, zmer mi je toliko smešen te maske si dajati. In zdaj imam to 10 minut. In zdaj utreš ostanek. Res je ful vlažilna. Tako da, okej. Pa vrat, ne pozabiti na vrat in dekolte, ko se mažeš zjutraj s kremo. Ja.
Čutok je dober, ampak če kaj pomaga, pa itak vemo, da ne. Zdaj pa kafesito. Dobro jutro, malček se še selima, ne? Če sem gledala film, pa sem šla pozno spat. Ampak sej, ker si tu lapar vošem, zakaj pa ne? Čin. Zdaj bom še knjigo brala. Pol pa YouTube, pa v film moram do konca pogledati. Ta Hail Mary, ki ga še kar nisem. Preveč padam na ta YouTube in pol itak. Oziroma, če je tako, sonce mi je ful glupo gledati film. Ni ta vibe. Ne, da bo danes že dež, tako da bomo videli. Ful lepo ne bo. Sajtrček. Koliko je pa dober, ko imam pač toast s sirom, pa jajček pol. O, moj bog. Druga kavica danes. Je toliko je vroče, da sem se morala probleči. Z matko greva na sprehod, ker je še tako lih lepo, tako da bom izkoristila, no, ker res moram iti malo na sprehod, ja. Porabila sem tole kremo za roke. Drugače ni bila tako dobra, ful je mastna, pa ni to dobra, se mi zdi, da imaš pa ful hiter suhe roke še zmer. Tako da zdaj nusem tole, pa upam, da bo boljše. No, gremo se malo pretegniti. O, ko ga piha. Telo pa dober. V bistvu smo bili vsi trije. Fotar in mat sta bila, tako da res ful dober. Ful je soparen, je pa ful pihalno, tako da. Ja. Noč, zdaj bom, do konca si bom pogledala film, pa bom nekaj skuhala za kosilce. Ok, pogledala sem Project Hail Mary, Ryan Gosling. Film mi je bil kar všeč, edin ima predolg, 2 uri in pol. Tako zanimiv, no. On je kot nek, ni astronaut, pač nek strokovnjak, no, mora rešiti Zemljo in ga nekako na prisilo ga dajo, da gre pač v vesolje. 2 astronauta umreta, on sklene prijateljstvo z nekim nezemljanom, ki je v obliki krogle, kliče ga Rocky, ki ima tudi tako noge, v bistvu kot nek pajek je. Sporazumevata se potem preko računalnika. Najprej mi je bilo tako ful glupo, ker ta Rocky, a ne, tako skoraj vse je razumel, kaj je Ryan govoril. In bilo tako malo, ampak pol, ne vem, ful sta tako lepo prijateljstvo sklenila in mi je bil so ful všeč film. Ja, tako da ga priporočam, no. Sem pa 3 dni raba, da sem ga pogledala. Oh my god, čevape sem si naredila. Pošle kislo smetano imam v hladilniku. Toast sem dala v pečico, pa tukaj imam še kumarce z olivcem. Aja, kisla. Perfektno. Pogledala sem film Air, kjer igra Matt Damon, Ben Affleck. Film govori o supergi Air Jordan, kjer hud film. Ful priporočam, res. Mislim, da ga kar s 5 zvezdicami ocenam. Dejansko si tudi pišem serije pa filme, ki jih ocenam s 5 zvezdicami. Tako da letos že imam neki, no. In ta je tudi med njimi. Pač na Voyotu sem ga našla, ne. In sem bila mislim, jaz sem v prvi vrsti samo zaradi Bena Afflecka hotela to pogledati. Ampak je res dober film, stari. Hud. Tako res zanimiv. Tudi če te šport ne zanima, je ful dober. Ful priporočam. Zdaj pa ne vem, zdaj bi pa še en film pogledala. Ker se mi YouTube več ne da. Bom mogoče pa brala. No, bom videla. Hudo. Še to sem hodila povedati za film. Se pravi, film se dogaja v 80-ih, 84 in tako nostalgija. Za one, ki imamo radi nostalgijo, pa ki imamo radi stare čase, je to itak obvezen ogled. Pa to sem še opazila,
nivo kulture in spoštovanja, ki se pogovarjajo med sabo. Vsaj je film tako prikazan, zdaj, koliko je to res, ne vem. Ampak tako, ful mi je bilo tudi to všeč, no. Pa itak, spet se vračam Ben Afflecku. Pač, to je v bistvu film iz leta 23, jaz pa nisem vedela, sem mislila, da to zdaj je šel. No, glavno se pravi, Ben Affleck je tle igral, tudi producent je, ampak ok, to je zdaj že tako normalno, da je tudi vsak igralec producent. V filmih tudi Matt Damon je, ampak Ben ga je tudi režiral. Yeah. Zdaj sem še gledala dokumentarc o sporu v družini Beckham. Ni pa baby, jaz to ne morem imati resno, sorry. Je pa v bistvu zelo kratek, 45 minut. Zdaj bom mogoče še en film gledala, korejski, ker je ura 9, tako da ne bom ga sicer celega, tako da ga na pol. Ja, pa Kaja me je v bistvu v prejšnjem vlogu vprašala, kako sem jaz sploh začela z vloganji, pa da jo zanima, kako izgledajo začetki. Ne, te ne, verjam, da ne. Jaz sem v bistvu začela, imela sem en kanal prej, pa sem ga zbrisala. Pa sem ponovno začela, delala sem videe v angleščini. Jaz kar nekaj časa sem v bistvu delala vsebino v angleščini, na YouTubeu, na Instagramu, ker sem pač mislila, da bom s tem dosegla večjo publiko. Ne moreš. Itak je v angleščini ful prenasičeno. Delala sem tako občasne videe, ki so šla na kakšen izlet ali pa kaj, ne vem, če sem kupila, ne spomnim se lih točno, mogoče tam 1 do 2 na mesec sem objavljala, potem sem začela vlogati, najprej v angleščini. Zakaj? Zato, ker pač sem hotela dokumentirati vse to, tudi zame, da gledam pol z leti, upam. Zato, ker v bistvu že zelo dolgo gledam videe na YouTubeu in dejansko so mi najbolj všeč vlogi. In to sem tudi jaz hotela početi in v bistvu to je pač moja največja ljubezen, delati vloge, a ne, in to sem si skozi želela, ampak seveda ne, ni bilo nekega odziva. Šele pa, ko sem začela uploadati te kratke videe, da je bilo pol, da sem lahko končno začela s temi vlogi, no, in res hvala, da gledaš tele videe. Vsakmu, res. Ja, potem 2 leti je zdaj, marca je bilo 2 leti, da delam vloge v slovenščini. Tako da ja, da pač, wow, 2 leti ne moram verjeti. Sem mislila, da bom že prej nehala. To je pač, kakor veš, moj hobi. Sicer ja, na vsake toliko dobim nekaj od YouTube, ampak to je tako malo, da ne. Mislim, se denar itak, da ni motivacija. Bi si pa želela, da bi bil to moj job, ne, ampak zaenkrat ne bo, pa vprašanje, če to daj bo, ampak tako pač je, sej, pač ne. Vse ima svoje prednosti in slabosti, ja, ne. Po eni strani, če bi bil pa to moj job, pa tudi odvisen, ne, ko bi bilo pritiska, pa tako nimam nobenega pritiska. Jaz sem edina, ki si dajem ta nek pritisk vsak ponedeljek vlog, ker pač želim, da je, zato, ker hočem pač reči, ker radi gledate to, ampak nočem zveneti pretenciozno, tako da, ja, whatever, gremo naprej. To sem že hotela reči. Ko sem snimala te videe v angleščini, koliko sem bila cringe. Tako, ne želiš si gledati teh videov in prosim ne gledati. Mislim, mene dejansko sram teh videov. Šele pa, ko sem začela v slovenščini, sem res ful bolj avtentična jaz, kar je dejansko normalno. Ti v tujem jeziku ne moreš biti avtentičen, čeprav misliš, da si, v resnici sploh nisi, a ne. Ti si avtentičen v tistem jeziku, ki ga skozi uporabljaš, a ne. Pač v mojem primeru to slovenščina, oziroma to srbščina, ampak sem hotela raje v slovenščini, ker mi je le malček bližje, kakor pa srbščina. Malček. To je tak predolg odgovor na tole vprašanje. Noč, v bistvu vse nedelje bom zaključila tle. Včasih sem pravno, ful mi gre hit teden in sem že krvno, ja, ne smem pozabiti zaključiti vloga. No, če pa na tebi vlogu všeč, rada te imam, res ful, hvala, da gledaš, prosim, lajkajte video. Narod sem na kanal, če se še nisi, se veš, da nikoli to ne držim, ampak je treba, zato ker se ful folka odjavlja od kanala in pač moram malo držiti, no, tako da. Noč, lepo bodi, drži se in se vidimo naslednji ponedeljek. Čau, lep teden ti želim.